Pri ureditvi požarne varnosti na letališču je v načrtu tudi opremljanje lokalnega gasilskega društva. Najprej seveda je v tem trenutku v fazi nabave oziroma že nabavljena šasija za avtomobil gasilski za Cerklje ob Krki, ki ga sofinancira MORS tudi v višini 50 000 evrov. Zraven tega pa urejamo dva križišča. Eno je v Pirošici, drugo v Črešnicah, kjer urejajo avtobusno postajališče, pločnik in javno razsvetljavo. V času gradnje imajo domačini nekoliko otežen dostop do hiš, vendar do večjih negodovanj ne prihaja, saj se tako izvajalec kot občinske službe trudijo reševati nastale težave. Načrt pa je, da se drugo leto maja dokončno uredi to križišče. Seveda drug projekt, ki sem ga pa že omenil, od Pirošice skozi most in pa do Cerklje, se bo podelo drugo leto, kajti dejansko soglasje od naravovarstvenikov je, da se lahko most čez Krko začne delati šele praktično z 1. julijem zaradi drstenje rib in ostalih stvari, tako da on drug projekt bo pa potekal drugo celo leto. Letos so obnovili cesto čez most v Cerkljah, kar domačini pozdravljajo, še bolj pa bi jih veselilo, če bi se namesto obnove starega mostu občina lotila gradnje novega, betonskega. Leseni 100 in več let stari mostovi čez Krko namreč služijo le osebnemu prevozu, saj njihova konstrukcija ne prenese težke kmetijske mehanizacije in tovornjakov, brez tega pa ni ne kmetovanja, ne podjetništva, je povedal bližnji kmet.